Pikando Zveza Slovenije v današnji obliki deluje od leta 2002. V teh skoraj 10 letih je Pikando Zveza Slovenije postala največji, glavni in mednarodno uveljavljen organizator pikado športa in dogodkov v Sloveniji. Pikando Zveza Slovenije je član OKS, z glasovalno pravico član AKFIS, Svetovno združenje neolimpijskih športov in krovne mednarodne organizacije za pikado, VDF, World Art Federation. Odlično sodelujejo in ogromno izkušenj in uspehov so realizirali tudi z mednarodnimi pikado zvezami, kot so EDUI, European Dart Union in IDF, International Dart Federation. Organizirajo uradna državna tekmovanja in izbirajo slovenske reprezentance za mednarodna tekmovanja. Poleg uradnih tekem organizirajo rekreativne, promocijske in zabavne dogodke. Pikado postaja ponovno zelo resen šport. Najprej so se v Velenju na drugem izbirnem državnem rang turnirju za uvrstitev v reprezentanco v elektronskem pikadu pomerili v igranju mešanih parov. Turnirja se je udeležilo 39 parov iz vse Slovenije. Tukaj si lahko ogledamo insert polfinalnega dvoboja, v katerem sta se pomerila para Nataša Harnik in Habijan Mitja proti Veselko Evgenu in Slivšek Borutu. Na koncu sta bila boljša Harnigova in Habijan ter se tako uvrstila v finale. Pikando Zveza Slovenije povezuje slovenske regije, klube in posameznike, še posebno pa razvijajo tekmovalni pikado. V različnih državnih tekmovanjih nastopa 115 ekip. Tako igra v moški konkurenci 88 ekip, ki so razdeljene na Superligo. A, 5 ekip, Slovensko B ligo, kjer igra 55 ekip po regijah, Gorička, Prekmurje, Savinsko-Zasavska, Koroška, Posavska, Primorska in Goriška, in prva slovenska liga C, ki tekmuje v regiji Prekmurje, Podravje, Savinsko-Zasavska in Koroška. V tej kategoriji nastopa 32 ekip. Ženske tvorijo eno ligo s 6 ekipami. Mladinski pogon sestavljajo mladinci do 21 let, kjer igra 12 ekip, kadeti do 18 let, kjer igra 10 ekip in kadetine do 18 let, kjer igra 5 ekip. Vsi ti mladi prihajajo iz klubov preomenjenih članskih ekip, kjer tvorijo podmladek in obenem bodočnost pikada v Sloveniji. V vseh naštetih klubih se trenutno združuje 527 registriranih tekmovalcev.
po neuradnih podatkih pa se s pikadom rekreativno, družinsko, redno ali občasno, resno ali ljubiteljsko ukvarja preko 20% Slovencev. Nataša Harnik in Habjan Mitja proti Veselko, Evgenu in Slivšek Borutu. Na koncu sta bila boljša Harnigova in Habjan ter se tako uvrstila v finale. Turnirja v Velenju se je udeležilo tudi 22 žensk in sedaj si lahko gledamo drugo končno odločitev večera, to je finale žensk. V finale sta se uvrstili Lila Copot, ki prihaja iz ekipe Top Gun iz Grlave pri Ljutomeru, in Mateja Bezjak, ki igra za ekipo Tip Top iz Polzele. Boljša je bila Bezjakova, druga torej Copotova, tretje mesto pa je zasedla Barbara Malus iz ekipe Kobra Pišece. Vse tri današnje najboljše imajo lepo možnost, da se uvrstijo v reprezentanco Slovenije, ki bo nastopila na svetovnem prvenstvu v Španiji meseca maja letos. Iz vseh teh tekmovalnih pogonov so uspeli dobiti tudi odlične posameznike, ki sestavljajo slovensko reprezentanco v pikadu. Ta je v letih obstoja pikado Zveze Slovenija dosegla zavidljive rezultate tako na evropskih kot na svetovnih prvenstvih. Rezultati zadnjih treh let. Evropsko prvenstvo 2008 Italija tretje mesto. Svetovno prvenstvo 2009 Zadar Hrvaška tretje mesto. In lani evropsko prvenstvo v Švici zopet drugo mesto. Thank you.
močna reprezentanca pomeni, da za njo stojijo tudi dobri klubi, v katerih se kalijo ti posamezniki. Klubi, ki so pustili najmočnejši pečat v slovenskem pikadu v teh letih, pa so Astro Cafe iz Nove Gorice, ekipa Top Gun iz Grlave, ekipa PK Strela iz Velenja, ekipa PK Kobra iz Pišec in ekipa Pikado klub Al Capone iz Murske Sobote. Te ekipe so dosegle največ uspehov tako na državnem nivoju kot tudi v Evropi. Sopot, ki prihaja iz ekipe Top Gun iz Grlave pri Ljutomeru in Mateja Bezjak, ki igra za ekipo Tip Top iz Polzele. Boljša je bila Bezjakova, druga torej Sopotova, tretje mesto pa je zasedla Barbara Malus iz ekipe Kobra Pišece. Vse tri današnje najboljše imajo lepo možnost, da se uvrstijo v reprezentanco Slovenije, ki bo nastopila na svetovnem prvenstvu v Španiji meseca maja letos. Pred nami že polfinale moških posamezno. Pomerila sta se Gorjak Andrej in Habjan Mitja. Oba sta že bila člana slovenske reprezentance, posebej Gorjak je član reprezentance polnih 7 let in postaja že sinonim za pikado v Sloveniji. To tekmo je zmagal Habjan Mitja, ter se tako uvrstil v finale drugega izbirnega rang turnirja za državno prvenstvo, Gorjak pa bo po tako imenovanem repasažu iskal priložnost za današnjo zmago. Yeah.
Tekmo je zmagal Habjan Mitja ter se tako uvrstil v finale drugega izbirnega rang turnirja za državno prvenstvo, Gorjak pa bo po tako imenovanem repasažu iskal priložnost za današnjo zmago. Za igranje v finalu bosta pomerila moči tudi Pečjak Sebastian in Gorjak Andrej. Tudi Pečjak je večkratni reprezentant, nosilec mnogih naslovov doma in v tujini, trenutno se smatra za najboljšega igralca v Sloveniji. To tekmo je na koncu dobil Pečjak in se uvrstil v finale turnirja, kjer ga čaka sedaj Habjan Mitja.
Letos ima Pikado Zveza Slovenije zastavljene sledeče cilje. Dokončati ligaški del tekmovanja v vseh konkurencah, organizirati državno prvenstvo v elektronskem Pikadu, od 25. marca do 27. v motelu Čarda v Nemčevcih pri Murski Soboti, udeležiti se svetovnega prvenstva v elektronskem Pikadu, ki bo letos od 21. do 28. maja v Španiji, kjer nas bo zastopala reprezentanca, klubski državni prvaki in najboljši posamezniki, pričetek igranja lige v klasičnem Pikadu v mesecu aprilu, organizacija državnega prvenstva in nastop reprezentance Slovenije na svetovnem prvenstvu v klasičnem Pikadu, ki bo letos od 17. do 24. septembra na Irskem. Tekmo je na koncu dobil Pečjak in se uvrstil v finale turnirja, kjer ga čaka sedaj Habjan Mitja. In pred nami še zadnje dejanje drugega državnega ranga v Velenju, finale med Habjan Mitjo in Pečjak Sebastianom. Vsi ti igralci, vključno s četrto uvrščenim Valter Jožetom in tretjo uvrščenim Gorjak Andrejem, so glavni kandidati za nastop v reprezentanci, ki bo letos maja zastopala slovenske barve na svetovnem prvenstvu v Španiji. Turnirja v Velenju se je udeležilo 58 posameznikov. Na koncu je zmagovalec današnjega turnirja v Pikadu Pečjak Sebastian, drugo uvrščeni pa Habjan Mitja. Pikado Zveza Slovenije sodeluje tudi pri športni vzgoji najmlajših, saj organizirajo športne dneve v igranju pikada na osnovnih šolah, potekajo tudi pogovori o možni postavitvi klasičnega pikada v šole. Z igranjem pikada bi učenci poglabljali razmišljanje kombinatorike, pridobivali koncentracijo in nenazadnje pikado ponuja poleg zabave še učenje računanja na pamet. V Pikado Zvezi Slovenije so pričeli tudi z izobraževanjem trenerjev. Tako imajo pripravljen program za usposabljanje trenerjev in vaditeljev za vse selekcije v pikadu. Izobraževanje se bo pričelo predvidoma nekje jeseni.
in še plani Pikado Zveze Slovenije za obodoče, ostati v vrhu evropskega in svetovnega pikada, povečati število igralcev in registriranih klubov, povečati priljubljenost med mladino, organizirati več taborov za mlajše kategorije igralcev, izšolati čim več vaditeljev in trenerjev, skušati z Ministrstvom za šolstvo in šport pripeljati Pikado v učne programe in Pikado bolje in kvalitetneje predstaviti širši okolici in večjemu številu občanov. Je zmagovalec današnjega turnirja v Pikadu Pečjak Sebastian, drugovrščeni pa Habjan Mitja. Pred nami samo še podelitev nagrad najboljšim. Ženske, četrto mesto je zasedla Gorup Katarina, na tretje mesto se je uvrstila Malus Barbara, na mesto številka 2 Copot Lila in prvo mesto pri ženskah je zasedla Bezjak Mateja. Pri mešanih parih je razvrstitev sledeča. Na tretje mesto sta se uvrstila Kopše Sašo in Gabrovec Karli. Na drugo mesto sta se uvrstila Harnik Nataša in Habjan Mitja in prvo mesto sta zasedla Vauta Jože in Kolari Čadi. In še končna razvrstitev moških na današnjem rang turnirju. Peto mesto Kopše Sašo, Pikado klub Strela iz Velenja. Četrto mesto Penko Gregor, Pikado klub Arkus Sežana. Na tretje mesto se je uvrstil Gorjak Andrej, Top Gun Grlava. Na drugo mesto Habjan Mitja Vauter Team in zmagovalec današnjega rang turnirja Vauter Team Pečjak Sebastian. Vsem tekmovalcem je čestital in podelil zaslužene nagrade predsednik Pikado Zveze Slovenije August Medved. Drugi izbirni državni rang turnir je brezhibno potekal v organizaciji domačega kluba Pikado kluba Strela iz Velenja.